Rada bi živela v resnično svobodni družbi, takšni, kjer svobodo lahko občuti vsak v svojem najbolj osnovnem smislu. O tem, da si lahko to, kar si, lahko živiš tako, kot si želiš, s tistim, s komer si želiš, da imaš lahko otroke, da imaš lahko vnuke, da imaš lahko urejeno družinsko življenje, da lahko deduješ po svojem partnerju, da lahko otrok deduje po svojem očetu ali materi, ne glede na to, ali je biološki. To so osnovna vprašanja, ki definirajo družbo. Ali je odprta, ali je svobodna, ali je prijazna do ljudi, v katerih živijo. Danes med nami živijo ljudje, ki pač nimajo vseh teh pravic. Gleda se jih drugače, gleda se jih po strani. In vsi napori do danes, da bi te stvari spremenili, so se enostavno odmaknili. Tudi napor bivše vlade, ki je sprejela družinski zakonik, je spravila čez vse postopke, se poskuša ustaviti. In ta referendum ni samo referendum o enem zakonu, kjer bi nekomu najdejali preveč, čeprav jim dajamo samo isto kot nam samim. Je pravzaprav referendum o tem, kakšna družba bomo. Ali bomo svobodna družba, odprta, odprte glave, kjer se bodo vsi, ki so drugačni od poprečne, lahko dobro počutili, imeli enake pravice, ali bomo zaprta družba, nesvobodna, nazadnjaška, mračna, zelo, zelo konzervativna. Odločamo se pravzaprav o temu, ali bomo vse napore, ki so bili vloženi v odpiranje naše družbe od 70-ih let dalje, ko smo uzakonili splav in ko smo nekako dali legitimnost zunaj zakonski zvezi, pa omogočili kontracepcijo in tako naprej, ali bomo vse te napore spregledali in padli nazaj v tista 70-ta neoliberalna leta. O tem se odločamo. LDS je že ves čas zraven pri družinskem zakoniku. Je tudi predlagal, da gre v bolj radikalno različico poenotenja pravic vsem ljudem. Žal nam je, da ni bil tak, ampak tudi ta kompromis, kot je, seveda spreminja stvari na bolje. Zato ga podpiramo še naprej. Tudi jaz osebno ga podpiram in ga bom podpirala še v nadaljevanju. In verjamem, da je naša družba doživela eno tako spremembo v doumevanju, ne samo klasičnih človekovih pravic, ampak odnosa družbe do posameznikov, da razume, da se je svet spremenil, da so se družinska razmerja spremenila, da se je vsebina družine spremenila, da smo drugačni, vendar v določenih stvarih enaki. Verjamem, da bo družinski zakonik preživel ta referendum in da se bo naša država razvijala v odprto, svetlo, prijazno, razvito družbo. Hvala lepa.